Rad bi spoznal te bolj. Sem se spomnila, kako sem mislila, da jaz vem, kakšen je Bog. In tak Bog mi ni bil čisto zanimiv. To je Bog, ki mi noče dati tega, kar si želim, ki ne ve, kaj je veselje in ki je za take, ki ne znajo misliti svojo glavo. In zdaj, ko sem bila, stand-up komedija je bila v španskih borcih, je eden izmed nastopajočih prav uporabil kot vir smešnega Jezusa, ki ne privošči. Jezusa, ki jemlje. Jezusa, ki pojma nima, kaj so življenjske radosti, ki nima veze z našo vsakdanjostjo. Par, ki sem rad, ne? Punca pa fant. In ko imata urejene pogoje in če se imata res rada, si želite otroka. Si želite novo življenje. In koliko jih je, ki ne morajo tega. In samo oni vejo, kakšna bolečina je to, ko ne moreš dati naprej. Te ljubezni, ki jo nosiš. In s tako ljubeznjo in s takim veseljem je Bog ustvaril vsakega izmed nas, ker si je želel naprej dati svojo polnost, ker je želel osrečati naprej. In jaz se spomnim, ko sva z Denisom začela svojo družino, sva bila čist brez denarja. Oba sva znala smučati in sva en večer molila, tako kar malo žalostna, da nam ne Jezus pomaga, da bova lahko to znanje predala naprej. Ker si sploh nisem predstavljala, kako se lahko to zgodi brez denarja iti smučati. Ampak a veste, kako je Jezus to uslišal na dolgi rok? Da so štirje trenirali smučanje velik let od petih. Če bi mi poznali zares Boga, bi dirkali k njemu. Ker je tako privlačen, tako lep, tako poln usmiljenja. Če ne poznam čokolade, se mi ne more luštati, pa je lahko še tak dan, da si želim sladko, ker je ne poznam, si zaželim tisto, kar poznam. Vsak izmed nas pa ima hrepenenje po tem, da bi bil ljubljen, da bi bil srečen, da bi imel intimo, da bi imel zanimivosti. Zakaj? A ste sedaj vprašali to? Meni je bilo tako zanimivo, ko sem brala knjigo Na polni srce od Christopherja Westa, da smo ustvarjeni v raju, kjer je bilo vsega. Vrženi ven, pač svojim sodelovanjem, ampak naš cilj je spet tam. Zato je v nas noter želja po užitku že vsejena. Želja po sreči že vsejena. In Bog ni prišel, da nam ne bi odgovoril na to, če je On izvir tega, da usreč. Če je On izvir polnosti. Vsak izmed nas nosi vse lakoto. Različne vrste lakote. Nekdo si želi biti vsaj malo objet. Drug si želi narediti vsaj ta izpit. Nekdo si želi otroka, nekdo si želi službo, nekdo si želi počitnice, nekdo si želi karkoli. In Bog je rekel, proste me. In verujte, ko proste, da ste že prijeli in se začnite zahvaljevati. In še nekaj je rekel, jaz nisem prišel, da vzamem, ampak da dam. Kaj bo on jemal od svojega? Če ima polnost vsega, če ima preobilje vsega. In ker ne poznamo Boga, ker svoje izkušnje starši projiciramo na njega, se pravi, naš pogled na njega ranjen, zato od njega bežimo. Tako kot smo prej peli, ko bežim, ti drži me in on nas drži. In on prihaja na pomoč naši slabotnosti, ker ve,
kako smo ranjeni. In zato on ostaja zvest tudi, kaj mi ne zmoremo biti. In zato mi njega ne moramo zmanipulirati svojo nesramnostjo, svojo odsotnostjo, svojim ne vem čem. On ostaja isti in to je naše upanje. On prihaja svojim usmiljenjem naprot vse te naši lakoti, vsem tem našim hrepenenjem, tem željam. Na področju spolnosti je toliko enih odklonov. Zato, ker je spolnost področje, kjer se kak najbolj približamo, če je lepa, temu predokusu, kar nam želi Bog dati. In zato je spolnost področje, ki je toliko zlorabljena. Ker smo sred duhovnega boja. To bomo slišali v drugih predavanjih naprej, zato ne bom zdaj iz tega razvijala. Se pravi, naš začetek je bil začetek človeka v raju in cilj je tam. Živimo v času, v prostoru, kjer poslušamo, da je vse relativno. Da ni slabega, da ni dobrega, da mi nobeden ne more reči, to pa ni v redu, ker si nimamo postavljenega cilja. Če jaz vem, da želim priti na avtobusno postajo, lahko zelo veliko gotovosti takoj ugotovim, a grem v pravo smer ali ne grem v pravo smer. In če si jaz postavim za cilj nebesa, kaj sploh so nebesa? To je ta popolna sreča, popolna potešitev. In če jaz vem, kaj so nebesa, in ker ne vemo, nam Bog postopno odkriva po malih koščkih, tako kot lahko vsak nese. Potem lahko preveram, a grem jaz po pravi poti ali ne grem po pravi poti. Jaz, ko poslušam mlade, ko poslušam ženske, ko poslušam tudi razno razne moške izpovedi, se vsakič znova srečam prav s tem, kar sem govorila, da imamo čist napačno predstavo o tem, kdo je Bog. Da nimamo stika sami sabo, oziroma, ko imamo stik sami sabo, se nam zdi, da zahtevamo preveč in poskušamo to odrezati. Trije glavni načini so, kako si iščemo svojo pot do sreče. Eno je, da si sploh ne upam več čutiti, ker sem bila tolikrat razočarana ali pa razočaran, tolikrat neslišana, tolikrat zasmehovana, da odrežem ta del od sebe stran. Ampak lakota še vedno ostaja, želje še vedno na trenutke prevrejo na dan in ne vemo, kaj z njimi. In ker ne vemo sred tega, kako živeti, se zadovoljimo s pravili. In usihamo v tej suhi deželi. Bog je pa rekel, da bo sred puščave odprl vrelce, da bo naredil, da iz skale preteče voda. Se pravi, če kdo izmed vas v tem trenutku, da se prepozna v tem, da je odrezal vsake želje zaradi razočaranja, da si ne upa več prositi, da si ne upa več upati. Ne da Jezusu priložnost, čist preprosto, Jezus, poglej, tlele sem obupala. Daj mi ti pomagaj, daj ti odprit v tej moji skali, da bo pretekla voda. Drugi, iščemo, bom zrnila sebe tudi zraven dala, ker smo na trenutke vsi podvrženi eni ali drugi ali tretji obliki. Imam stik s svojimi željami. Ampak, ker sem toliko prepričana, da Bog nima pojma, kaj to pomeni, si to želeti, se odmaknem od njega in si začnem s svojimi rokami to grebst, mimo njega. In ne pristanemo tam, kjer smo si želeli. Tako, kot je bil en film Big Fat Mac v McDonald'su, ko se je samo prehranjeval. Super size Mac. Mi? Super size mi? Okej. Okay. Na koncu
Bas vse je basal, ampak na koncu mu je vse odpovedal in tako si mi bašemo na različne načine. Obupamo, da je sploh možno, da najdem kakšnega, ki bi imel zares rad, pa pač grem samo v poslo, ker drugega itak dobiti ne moram, pa boli. Obupamo, da se s pridnim delom da kaj dosežt, pa delam potem tako, kot vsi ostali, pa začnem golfat. Morje imamo tega. Različnih odklonov, ko si sami poskušamo najti svojo srečo. Ampak kaj nam pa Jezus govori? Odpri usta, široko odpri usta, da jih napolnim, ne v sočni jedi uživa tvoja duša. Ko je Jezus šel na križ, piše, da je nase vzel čist vse, kar je nepotešeno, kar je umazano, kar je zlomljeno, kar je bolno, kar je zašlo, ne vem kaj, vso krivdo, kar se tega tiče in vse posledice, kar se tega tiče. Umrl in vstal. In zaradi tega, kar je naredil, smo lahko mi deležni, so se nam odprla vrata v vso polnost, ki je bila namenjena njemu, ker je bil brez umazanije. Ampak mi tega ne znamo jesti. Mi od tega ne znamo živeti. Mi si ne pustimo blizu. In tukaj prihaja Jezus naproti. Znova in znova. Ne obsoja. Ker smo pele rad bi spoznal te bolj. Si želi, da mu dovolimo, da pride blizu. Jaz vem, kolikrat pridem domov, lačna, tok tečna in si samo želim, da dam nekaj usta, moji pa, to je se zgodilo, daj bo že, daj bo uno. Jaz bih, ne. Ampak pa kaj pojem. Potem pa naenkrat zagledamo se v drugi luči. Potem rata pa vse lažje, vse rata malo bolj zabavno, malo bolj smešno in se lahko isti stvari, ki bi prej enega zlasala ali pa skuftala ali pa ne vem kam ga poslala na luno, se mi zdi smešen. In isto se dogaja nam. Če smo mi noter osamljeni, če nismo ljubljeni, če nimamo upanja, karkoli pride do nas, se odzovemo drugač. A poznate tisto reklamo Chang? Mr. Bean se podrajsla dol po strehi, pa pade noter skozi streho eno hišo, pa vojaki, ne tisti, kaj so samuraji, ali kaj so? Oni vitezi, ne vem kaj. V glavnem vidijo to kreaturo na tleh, ne? In potem reče, kaj je slačen, mu da zajesti, naenkrat je on ta najmočnejši, ne? Bog si želi, da smo najboljše verzije samih sebe. Ne, da smo tak, kot un ta drug, ampak nam želi dati zajest. Želi nam priti blizu po Evharistiji, po dotikih, ki lahko to drug po drugemu delujemo. Zato, da lahko postajamo vedno bolj luč, da lahko postajamo vedno bolj sol, da se lahko, kljub temu, da nas ob tla mečejo, da nismo pobiti, da kljub temu, da je vse okrog žalostno, da se lahko smejemo. Če kdo bral knjigo Preživela, da pričujem od Imakole ali Bagiza, grozljivo je bilo, ampak po dolgem času se je sred taborišča, se pravi sred vseh tistih pokolov v Ruandi, kjer je bil genocid, po truplih so vozil, se je po dolgem času zaslišal, ko je en tovornjak prišel smeh na ves glas. Vsi so obstali. Kdo se je smejal? Ena ženska na vozičku, ki je zgubila svojega dojenčka. In Bog govori o sebi, da je njegov izvir veselja odprt non-stop. Ne za privilegirane, ne za tiste, ki jim je vse v redu, ampak za vsakega izmed nas, da lahko sred preizkušen, sredi nepotešenosti, sredi vseh krivic in zlomljenosti, sredi tega, ki sploh še ne moram odpustiti,
dostopam do veselja. Dostopam do tega, kar piše v Svetem pismu, revni pa vendar bogati, žalostni pa vendar veseli. In ko začnem hoditi z njim, rata veliko stvari na glavo. Živa se smeje. Zdaj je bila ena na najnem seminarju na Privlačni. In na koncu, ne, lahko potem pač, katera želi, pričuje, in so pričevale, kako so se jih Bog dotaknil, tako in tako, in je rekla ena, jaz imam pa čist drugačno izkušnjo. Jaz sem pa prišla sem, sem imela vse urejen. Z možem super, služba super, otroci super, finance super. Je rekla, zdaj nimam pa več nič. In sem ugotovila, da mi je najbolj bistven manjkal odnos z Bogom. In zdaj sem ugotovila, da se moram spreobrniti. In ni vedela, če je to dobro. V resnici je pa zahrepenela po bistvenem. In ne glede na to, česar nimamo, vedno je v vsaki situaciji nekaj, kar imam, in nekaj, česar nimam. Je moja svobodna volja, kam bom gledala. Par stvari bi rada poudarila še enkrat, predno grem naprej. Se pravi, vsak izmed nas je ustvarjen iz ljubezni, ne glede na to, a so ga starši načrtovali ali želeli ali ne, zato ker je Bog si ga želel. In ga od prvega trenutka sprejema, nas sprejema in nas je vesel. In nas želi že tukaj osrečati in prepeljati do večne sreče. In to ni samo preko molitve. Mi smo telo, duša in duh. In se moramo učiti, kako živeti tukaj, tudi, da si vzamem čas za počitek, čas za zabavo, čas za druženje. In tudi to so področja, ne samo molitev, tudi to so področja, kjer nas Bog hrani, da si upamo vzeti čas in prostor tudi za stvari, ki so na prvi trenutek mimo, ker niso svete ali pa potrebne. Jaz večkrat povem ta primer, zato ker se vsakeč to spomnim, ker smo bili na srečanju blizu Prage, svetovno srečanje je bilo karizmatičnih voditeljev in so rekli, da je nujno potrebno si vzeti čas za zabavo. Si dovoliti stvari, ki niso koristne, ampak samo zato, ker so lepe. Da si nahranimo dušo. Da nam Bog nahrani dušo. In so rekli, mi imamo prasca, imamo prasca spekel, vi pa pripravite po državah zabavni program. In je bilo res zabavno. In meni je bilo tako odkritje, ko so te ta glavni voditelji vriskali in plesali, ne, niso tam pri miru stali, pa bili nekje ob robu tako sveto, ne, kakor si predstavljamo. Ne, to je bilo tako veselje. In zame je bilo to odkritje, se pravi, wow. Raniero Cantalamessa recimo bil tudi z nami, pa še mnoga velika imena. Bog je vesel Bog. In on nam prvošč. Zato za domačo nalogo, tem tednu, ki je, poiščite eno stvar, ki si jo lahko privoščite, ker tukaj ne gre za denar. Mi velikrat sami sebi ne privoščimo, se mogoče samo dol počet v fotel ali pa prebrati knjigo. Ali pa iti na kavico. Se pravi, eno stvar, ki si jo želimo, do tem tednu, do naslednjega predavanja naredimo. Ali pokličemo koga, ali organiziramo večerjo, ali karkoli. Eno lepo stvar. Druga naloga, pogledam, a grem v pravo smer. A grem proti nebesom, a grem proti sreči.
In če ne vemo, kje je prostor, tamle levo je zdaj spoved, drugače jih je pa posod zadost. Kdor ne more k spovedi, nič hudo je lahko na pogovor. In da si upam družiti, biti v tem trenutku, ne gledam jaz moje, Snapchat, Facebook, gremo skupaj nekam za avtom, ne? To ni druženje. Jaz šoferam, če zraven taka še nima izpita, ne? On pa tipka. Ampak potem lahko smo skozi nekje drugje. Bog nas pa želi srečati tukaj, v tem trenutku, v tej bedi, kjer sem, ali pa v tej bogatstvu, v tem bogatstvu, kjer sem. Upajmo si biti živi. Upajmo si vstopiti v življenje, ne biti statisti v lastnem življenju. Ker sem poslušala pa brala o teh, ki umirajo na hiter, ne vem, kakšne bolezni, kakšne nesreče in imajo še možnost kaj povedati. A veste, kaj jim je žal? Najbolj. Da niso bili prisotni v svojem življenju, da jim je življenje zbrzelo mimo. Tega Bog ne želi. On si želi, da živimo v svojem življenju. In da odkrivamo svoje talente, da odkrivamo, kdo si ti, ki živiš z mano, da si vzamemo čas za te stvari.